Reli po švedski je ponudil tipično skandinavsko kuliso, sneg, led in visoke bankine, ki so dopuščale napad, a hkrati hitro kaznovale napake. 12 hitrostnih preizkušenj je bilo razdeljenih v 2 tekmovalna dneva. Po vodnem superspecialu v Karlstadu večjih razlik ni bilo, prava slika pa se je pokazala na Torsbiju. Tam je Mitja Velkavrh postavil izjemen čas 5:31:4 in takoj prevzel vodstvo relija. Medtem pa so se nekateri konkurenti že srečevali s težavami, od poškodb vzmetenja po skokih do vrtenj in izgube ritma v hitrih sekcijah. Na tretji preizkušnji Toinvan Vara je Velkavrh vodstvo še povečal. Vozil je zanesljivo in nadzorovano, medtem ko sta Nick Likar in Sean Novak-Sedej ostajala najbližja zasledovalca. Razlike so bile še vedno obvladljive, a tempo v ospredju je bil visok. Drugi prehod čez Torsby je prinesel nekaj osebnih rekordov in stabilizacijo razmerij. Ob zaključku prvega dela relija je bil vrstni red na vrhu jasen. Velkavrh v vodstvu, Likar in Novak-Sedej v boju za preostali mesti na stopničkah. V podporni kategoriji je bil prvi dan predvsem preizkus prilagajanja na razmere. Manj zmogljivi avtomobili zahtevajo več ohranjanja hitrosti skozi zavoje, zato so bile napake še bolj kaznovane. Izstopal je Miha Ivančič, ki je skozi prvi del relija vozil zelo konstantno in na več hitrostnih preizkušnjah postavil vrhunske čase znotraj razreda. Njegov ritem je bil izjemen. V ozadju je nekaj voznikov zaradi zdrsov in poškodb izgubilo precej časa, zato so se razlike po prvem dnevu začele oblikovati. Drugi dan se je začel s Savopojo, kjer je bilo treba hitro ujeti pravi ritem. Velkavrh je nadaljeval z zanesljivo vožnjo in uspešno nadzoroval prednost. Na Varga Sence Mirror Reverse je znova postavil najhitrejši čas in svojo prednost še povečal. Konkurenca je sicer poskušala odgovoriti, a manjše napake so pomenile, da se vodilnemu niso uspeli bistveno približati. Sprint preizkušnji Palvan Jarvi sta bili kratki, a nič manj zahtevni. Likar je tu zmanjšal del zaostanka, Novak-Sedej pa ostal dovolj blizu, da je boj za drugo mesto ostal odprt vse do konca. Na predzadnji preizkušnji je Velkavrh z novim osebnim rekordom dokončno potrdil nadzor nad relijem. V zadnji Savopoji, Power Stage, je postavil še najhitrejši čas in relij zaključil s popolnim izkupičkom. Končni vrstni red absolutne konkurence je bil tako: Mitja Velkavrh, Nick Likar in Sean Novak-Sedej. V prvi deseterici so bili še Vojko Sedej, Blatnik, Lušenc, Manfreda, Golja, Rant in 8-kratni državni prvak v reliju Rok Turk. V podporni kategoriji je drugi dan prinesel nekaj več tveganja. Nekateri so napadali, drugi so predvsem branili dosežene pozicije. Miha Ivančič je nadaljeval v visokem ritmu in na vseh preizkušnjah ponovno postavil zelo konkurenčne čase. S tem je utrdil vodstvo v razredu in si pred zaključkom ustvaril varno prednost. Sledili so mu Zega, Cimermančič, Mikeli in Novak. Za zmago si je Ivančič priboril 4. mesto v točkovanju podporne kategorije. Pred njim so Cimermančič, Novak in Kavčič. Cimermančič ima že lepo prednost, medtem ko je razlika med Novakom na drugem in Jutrškom na 9. mestu samo 5,5 točk. V skupnem točkovanju je povedel Mitja Velkavrh, ki ima pred drugouvrščenim Likarjem samo 3 točke prednosti. Sedaj na 3. mestu zaostaja že 12,5 točk. Naslednji relij nas čaka po Poljski. Napovedano je spremenljivo vreme, relij pa bo potekal delno po asfaltnih cestah, nekaj pa bo tudi makadamskih odsekov, kar pomeni, da lahko pričakujemo izjemno zahtevno dirko.